Dobro jutro in lep pozdrav vsem, ki ste se zbrali v tako velikem številu na današnji predstavitvi antične oziroma rimske Celeje. Z nami je kolega dr. Jure Krajšek. Najlažje ga bom opisala, če rečem, kadar ni na izkopavanjih, na terenu, potem je nekje v depoju, če ni v depoju muzejskem, je pa nekje po muzeju na vodstvu. Človek bi si samo želel, da bi imel takega kolega, tako predanega in res tako izredno delavnega. In uspehi, ki temu sledijo, lahko rečemo, da je Jure seveda skupaj z mnogimi kolegi, kajti tako arheološko delo na terenu, kot tudi muzejsko delo je timsko delo, so dejansko v zadnjih desetletjih na novo napisali, ne bom rekla čist na novo, ampak resnično drugačno, bolj popolno podobo antične Celeje prikazali. In sicer ne samo z izkopavanji, ki so bila izredno obsežna in tudi zelo zanimivo je pri Celjanih, grejo tako tam do 6 metrov globine, Jure, če pretirava, me boš popravil, a ne? In odpirajo stvari, ki so, kot če citiram Jureta, pravzaprav Pompeji v Sloveniji, ne? Bo povedal, zakaj. No, tudi ne samo izkopavanja, tudi znanstvene objave in predvsem, kar bi posebej pohvalila, objave, ki so namenjene širši javnosti, kar je posebej pohvalno in, ko vsi vemo, tudi posebej težko pisati. Objavljata običajno oba dva z dr. Majo Bavsovec, ki je družinska v muzeju in njuno delo je seveda tudi prekrasna razstava Mesto pod mestom, ki je bilo nagrajeno z Valfazorjevo nagrado, predvsem pa moram povedati, da so dobili tudi visoko priznanje za prezentacijo dela antične Celeje, fresk, ki so jih izkopali in sicer priznanje Europa Nostra, kar je še en dokaz, da sodi Pokrajinski muzej Celje v krog najboljših slovenskih muzejev. Jure, meni je zelo drago, da te lahko danes gostimo med vsemi nami in te lepo pozdravljam in te prosim, če kar začneš z svojo pripovedjo. Hvala lepa. Dobar dan vsem skupaj. Verena, hvala za tale uvod. Hvala za to pretiravanje, ki je bilo posod... No, to ni res. Ne, zdaj bo čakaj, ne moreš me tako zmešiti. Globinah, tam dejansko sežemo tudi 6 in 7 metrov globoko, ampak običajno samo do 4 metre. Bi te še popravil, Europo Nostro nismo dobili za prezentacijo fresk, predvsem za prezentacijo dela mestne vile, kjer so tista glavna stvar mozaiki, freske še pa čakajo, oziroma so še v projekt, ki je v delu. Tako da, ja, in so tudi vključene v tole predavanje, tako da bi jaz kar s tem začel. Se pravi, ženske zgodbe s celjanskih fresk. Namreč to je predavanje, ki je bilo narejeno zaradi tele skupne razstave med muzejske razstave ženske zgodbe, kjer smo mi predstavljali, pravzaprav dve zgodbi. Ena se tiče oziroma veže na Almo Karlin, znano Celjanko, in pa ta druga na damo iz Rifnika in pa seveda, ker nimamo samo teh dveh ženskih zgodb, smo predstavili še tele ženske zgodbe, ki jih lahko nekako izluščimo iz celejanskih fresk. Zdaj, Verena je sicer že omenila Celje, včasih to imenujemo tudi slovenske Pompeje, zdaj samo Celje je pravzaprav, mesto, ki ima eno posebnost, namreč
pod današnjim gostopozidanim mestnim jedrom leži skoraj celotno rimsko mesto, kar daje pri samih raziskavah, rekel, včasih tudi malo težav, predvsem logističnih. Po drugi strani pa ta debelina plasti, ki smo prej omenjali, ki je poprečno tam okoli 4 metre, omogoča tudi zelo dobro ohranjenost, ki se nam na nek način kaže tudi v najdbah, se pravi, tukaj na eni strani imamo najdbe, se pravi te premične najdbe, ki so... Zdaj pa jaz tam samo sebe vidim, zdaj Jure, halo? Izjemne. Ja. Ki so izjemne. A se vidi? Ja, Jure, vse je v redu. Ja. V redu. Najdbe, ki so pravzaprav izjemne. Na drugi strani pa seveda so podobno izjemne tudi in sito odkrite ostaline rimskega mesta, se pravi na eni strani deli infrastrukture, deli okrasja hiš, fortifikacije cele in tako dalje. Seveda to, kot sem že omenil, pravzaprav je glavni vzrok za to dobro ohranjenost ta debelina in prav zaradi te debeline se nam ohranijo tudi tisti deli, tiste bolj krhke najdbe, med katere zagotovo se spadajo tudi freske, ki se veliko krat uničijo oziroma zdrobijo zaradi izpostavljenosti, pritiskom, vlagi in tako dalje. Zdaj v Celeji imamo pravzaprav na vseh najdiščih ogromno ostankov fresk, pa bi izpostavil tule teh 11 lokacij, na katerih so bile mogoče te freske boljše ohranjene oziroma tudi in situ na stenah in se da o njih kaj več povedati. Ena prvih takih lokacij je bila na Prešernovi ulici, ko so na enih zelo majhnih izkopavanjih odkrili odlomke tako mozaikov, kot tudi cel kup teh odlomkov fresk, štukature in en večji del ene poslikane stene, ki kaže na taki goralni ukras, ki je drugače redkejši med freskami pri nas. Podobno se je zgodilo tudi pri izkopavanjih v 80-ih letih na glasbeni šoli, kjer pravzaprav vidimo tukaj na steni še vedno ohranjene freske na samih zidovih. Žal so ta izkopavanja potekala v hudem mrazu, brez neke zaščite, pri minus celo 20 stopinjah Celzija, tako da je bilo večino teh premičnih najtičnih ostalin celo uničenih zaradi vremena. In pa sama globina, ki je tukaj presegla 6 metrov, je potem onemogočala neke boljše raziskave, predvsem v teh zgodnejših plasteh. Potem v Savinovi ulici leta 1980 so bile poleg in situ ohranjenih fresk odkriti tudi fragmenti bolje poslikanih fresk, v katerih kaj več kasneje, ki so pa seveda pokazale na to izjemnost Celeje tudi pri sami stenski poslikavi. Podobno je bilo eno leto predtem na najdišču Turška mačka, kjer je bilo poleg tako mozaika, kot tudi celega kupa teh fragmentov fresk odhranjenih, tudi nekaj fresk in situ, gre spet za figuralno poslikavo, potem poslikavo celih delov teh sten, stropa, naprimer to se zdaj izkazali, to zdaj kolegi v restauratorskem centru ponovno sestavljajo te freske in se v bistvu kaže, da gre še za en poslikan strop, poleg sten tudi dele stropa. In potem nedavna izkopavanja na glavnem trgu, kjer smo poleg številnih odlomkov dobili tudi in situ ohranjene freske, ki so danes tam seveda tudi prezentirane, restaurirane in vrnjene nazaj na zidove ter prezentirane. In pa potem verjetno najboljše dosedaj ohranjene na muzejskem trgu izkopavanja med leti 2016 in 2018 med številnimi fragmenti,
Rekel, teh je več kot 75 tisoč, tudi skoraj 15 kvadratnih metrov ohranjenih fresk na zidovih. Gre za nekaj, za štiri sobe enega večjega domusa. In pa potem med temi 75 tisoči mogoče najbolj izstopajoč del obokanega in poslikanega stropa z več prizori. Zdaj pa najprej bi se mogoče posvetil tejle tako imenovani cere, se gre za fresko, ki smo jo ki je bila odkrita leta 1980 na Savinovi ulici. Po kvaliteti poslikave verjetno do zdaj najboljši, slikarsko najboljši fragment ali pa fragmenti, ki jih imamo iz Celeje. Takrat je bila se strani vodi izkopavan Dere Kolšek nekak interpretirana kot Ceres. Predvsem na podlagi interpretacije tega, kar drži v rokah in kar ima v laseh, ne, to naj bi bili žitni klasje, ne, se pravi boginja Ceres, ki jo poznamo kot boginjo rasti, kmetijstva, rodovitnosti in obenem tudi nekih materinskih odnosov. Zdaj, kar se tiče gre za izredno pomembno boginjo, predvsem v zgodnejšem obdobju, vendar pa tale naša upodobitev Ceres malo odstopa od tistega, kar ponavadi poznamo kot Ceres. Namreč tule imam, sem zbral nekaj mogoče takih malo različnih upodobitev Ceres, ki poznamo iz rimske umetnosti. Se pravi, tisto, kar je značilno vsem tem upodobitvam, predvsem te, ki so v plastiki, polni plastiki, gre vedno za upodobitev starejše, malo starejše ženske, dosti krat pokrite, ki pa nosi, ki pa v bistvu običajno uporablja kot atributa žito, se pravi žitne klase in pa včasih tudi tale rokobilja oziroma kornokopja, ki je kip iz Meride v Španiji in pa potem upodobitev Livije kot Ceres, ta kip je danes v Louvru in pa podobno tudi kip še ene cesarice oziroma Vibije Sabine, žene Hadrijana, ki ravno tako stoji v Louvru. Tule še eno malo mlajša upodobitev iz 3. stoletja iz Tunizije, kjer je spet kot glavni atribut Ceres v bistvu snop žita, ki ga drži v tem, ki v bistvu je v tem rogu obilja. In pa potem mogoče še kot primer sem dal pa tudi tule prikazal eno upodobitev Ceres na novcih, namreč na novcih je zaradi omejenega prostora vedno izbran najbolj tipičen atribut in tukaj vidimo, da ima Ceres v rokah prav žito, ne? Se pravi, to je nek njen najbolj tipičen atribut in če se zdaj vrnemo k naši Ceres, vidimo, da ta Ceres pravzaprav okoli glave nima venca žitja, klasja, pa tudi v rokah ne drži žita, pač pa nekaj, kar bolj spominja na cvetove. In ta naša Ceres pravzaprav tudi po oblačilu bolj spominja na tole upodobitev, tale je precej znana, oziroma najbolj znana upodobitev boginje Flore iz stabijskih vil, oziroma vila Ariana v Stabijah, kjer pravzaprav vidimo ta tipičen element, so cvetovi, podobno je tudi z upodobitvijo na, bom rekel, na temlem mozaiku iz Kartagine, kjer trosi sadje, ne sadje, kjer trosi cvetje iz, v bistvu, iz roga obilja in pa potem še tale Flora Farnese, oziroma gre za ta znan kip Flore iz Neapeljskega muzeja, kjer je tudi kot njen glavni atribut, bom rekel, tole cvetje v rokah. Se pravi, pa podobno, kot sem že prej pokazal novc, tudi tukaj je na upodobitev z novca, kjer je v
pravzaprav flora upodobljena z svojim najbolj tipičnim simbolom, oziroma ja, simbolom, ki, atributom, tukaj gre za venec, rož v laseh. Ne, tako da lahko to našo floro, ki je tudi podobno oblečena kot tale iz bolj znana upodobitev s fresk v, v Stabijah, neko delno razgaljena mlada ženska, ne, in v bistvu lahko našo Ceres zdaj neko pravilne je mogoče poimenujemo kot floro. Zdaj sama lokacija je mogoče tudi dost pomembna, namreč odkrita je bila v neposrednji bližini foruma, se pravi na lokaciji domnevne, oziroma v neposrednji lokaciji domnevne bazilike, tako da pravzaprav neko tudi ta sama upodobitev ene od bogin ne bi bila tako nepričakovana. Zdaj pa že prej sem omenil tele neko najboljše ohranjene freske, ki jih imamo iz Celeje, to so v bistvu freske z muzejskega trga in na in situ ohranjenih poslikavah. Neko te zidovi so pravzaprav poslik, so ohranjeni do višine 1,30 m, tako da imamo v glavnem ohranjen spodnji del poslikave in neko večina teh figuralne poslikave manjka, je še nekje v, neko, v teh fragmentih, ki smo jih pobrali iz zasutja tega prostora. Sta pa bila v tem srednjem prostoru, neko dom, v tem triklinju, kot smo ga zaenkrat nekako prepoznali, na neko steni nasproti vhodu dve upodobitvi, ne, to sta tele dve, tako imenovane Rankenfrau. Se pravi, gre za ženske z viticami, če nekaj, zapravo, nimamo neke upodobitve, gre za nek simbol, ki se v rimski umetnosti dostikrat uporablja kot v bistvu orna, kot neke vrste okras, pa vendarle ima neko, nek svoj pomen. Neko v tem primeru gre za nek zelo, ali pa ne zelo, nek prastar pomen. Namreč podobno upodobitev, podobne upodobitve najdemo tudi drugod. Neko ena podobna upodobitev je iz našega lapidarja v Celju, kjer imamo Rankenfrau, neko sicer močno poškodovano na enem kamnitem spomeniku. Lepše ohranjena, pa neko celo boljše vidna je tale iz gradu Segal, čez mejo v Avstriji. In pa potem še ena, neko še lepše oblikovana iz Hadrianovega templja iz Efeza, kjer so, bom rekel, tudi zelo dobro vidni tele detajli, se pravi, gre za žensko, ki spodnji del prehaja v vitice, ki jih potem ona drži v rokah. In, neko, pravzaprav nek zelo star simbol, ki ga najdemo od, neko, prvih upodobitev v Čatalhiku, oziroma najstarejša upodobitev, ki jo poznamo iz Čatalhika, in pa potem dosti pogosta v Grčiji, se pravi, gre za Rankenfrau, ki jo nekako, neko preko tega traškega ali pa vzhodnega božanstva potnja Teron in pa potem tudi preko enačenja z grško Artemis, oziroma Artemido, se pravi, gre za neko boginjo, ki pravzaprav je gospodarica zveri, oziroma živali, v tem primeru, neko v velikih primerih ta upodobitev teh njenih neko vitic se potem spremeni v neke živali in gre za en, neko božanstvo, ki ima izredno tak pomen kot čuvarja, se pravi nekoga, ki čuva navadno na obeh straneh nekega vhoda, ne, se pravi v tem primeru verjetno tudi ni napačna oziroma ta upodobitev teh dveh naših Rankenfrau na obeh straneh verjetno najpomembnejše poslikave ali pa najpomembnejše poslikave neko stenske freske oziroma stenskega prizora v tem prostoru, se pravi na osrednji steni tega triklinija rimske vile. Še več prizorov je znanih iz samega stropa, ki smo ga seveda zdaj dobili iz
neko iz teh fragmentov, gre za skoraj 5000 fragmentov, ki so nekako zdaj določeni, spadajo k temu stropu, seveda prvotnih 35-36 kvadratnih metrov nekdanjega stropa se jih ohranilo zdaj manj kot polovico, pa vendarle se da že na podlagi same geometrijske sestave oziroma zasnove stropa kar dobro rekonstruirati to poslikavo. Vemo, podobno so zastavljeni seveda tudi stropovi drugje, tukaj je samo eden izmed primerov iz Pompejev, kjer gre za podobno, zasnovan strop z osrednjim prizorom in pa potem z štirimi prizori v oseh, glavnih oseh sobe. V našem primeru, je tudi kvadratura mogoče te poslikave malo manjša, namreč samo osrednji del stropa je bil obokan, medtem, ko je bil ob straneh, ravn. To je pravzaprav odkritje iz lanskega leta, ko so kolegice iz restauratorskega centra uspele nekako, dobiti tale stik med stropom in steno, ki se nam je prej nekako skrival ali pa izmikal. Podobno poznamo seveda tudi iz Italije, Herculanej, Frankfurt in ta osrednji prizor, najpomembnejši prizori so v tem obokanem osrednjem delu stropa. Zdaj to, kot sem že omenil, se pravi osrednji prizor in pa potem v vseh še štirje dodatni prizori, poznamo pravzaprav tri izmed njih. Četrti je žal, verjetno popolnoma uničen in ga, zaradi tega, ker je bil v tem delu tega triklinja oziroma prostora en ogromen novoveški vkop za vodnjak z odstranjenimi sedimenti in seveda tudi vsebino, se pravi temi freskami, ki so bile v prostoru, se pravi verjetno nam od tega manjkajočega dela nikoli odkril, je popolnoma uničen. Imamo pa pravzaprav še ohranjene štiri prizore, ki se jih da bolj ali manj dobro rekonstruirati oziroma saj ugotoviti, za katere prizore gre oziroma za katere zgodbe. Zdaj mogoče najpomembnejši je bil verjetno tudi osrednji prizor, ki se nam njegova interpretacija še nekako izmika. Tukaj bi najprej opozoril na tele najbolj opazne atribute, se pravi tale žensk gre za upodobitev para na kvadrigi, se pravi moški v neki vojaški noši s čalado, z rumeno perjanico in pa ena ženska, ki kaže kar precej žalosten obraz, sta na kvadrigi, se peljete skupaj, tule so štirje konji, mogoče se takle malo slabš vidi in pa potem v njeni roki ena vejca, lahko rečemo oljčna vejca, ki so, mogoče tule najbolj izstopajoči atributi, na podlagi katerih se da te prizore tudi nekako določiti. Zdaj, na podlagi predvsem te kvadrige se izpostavijo štiri zgodbe. Ena je ugrabitev Persefone, se pravi zgodba, v kateri Had oziroma Pluton ugrabi Persefono in jo odpelje v svoje kraljestvo, v podzemlje. Potem ena izmed zgodb, se pravi zgodba, ki se veže na te olimpijske bogove, se pravi zgodba o Marsu in Veneri, ko pravzaprav Mars z bojnega polja reši ranjeno Venero in jo odpelje oziroma jo naloži na voz in jo potem voz odpelje z bojnega polja. In pa potem še ena zgodba, ki je v antiki bila precej razširjena, danes malo manj znana, se ne veže toliko na bogove, pač pa na heroje in to je zgodba o Pelopsu in Hipodamiji oziroma o enem izmed grških herojev, ustanovitelju ali pa rečemo začetniku olimpijskih iger. Zdaj, zakaj
ravno te prizori, se pravi, glavni atribut je seveda ta kvadriga, ki se pač v teh prizorih pojavlja in nam nekako zožuje to, bom rekel, nabor teh antičnih mitov ali pa zgodb, na podlagi katerih lahko ta prizor določimo. Zdaj, se pravi, ja, katera je najbolj verjetna, tukaj imamo zdaj ene podobne upodobitve. Sama ugrabitev Persefone, ki je sicer znana iz več fresk oziroma stenskih poslikav, te so sicer v glavnem dve helenistični iz Vergine, ampak obe iz grobnic, obstaja še ena iz Egipta, ki je ravno tako iz grobnice, in pa ena podobna upodobitev, kjer sicer ne gre za stensko poslikavo, pač pa za mozaik, in je ravno tako iz Amfipolisa, se pravi še enega makedonskega helenističnega centra, kjer je ravno tako gre za upodobitev v grobnici. Potem imamo še eno mlajšo rimsko z British Museuma, grobnica na Zonijev, in pa potem številne upodobitve tega zelo znanega mita o ugrabitvi Persefone oziroma tudi o razlagi nastanka letnih časov. Namreč Persefona hči Ceres, v bistvu njo ugrabi Had, vladar podzemlja, in jo odpelje v svoje kraljestvo. Ceres je na to žalostna, išče svojo hči, ker je nikjer ne najde, v bistvu začne žalovati in zaradi tega začnejo, rastline umirati na zemlji, kar se v bistvu Jupiter oziroma Zeus ustraši, da bo konec človeštva, potem prosi svojega sela Merkurja, naj poišče Persefono, ta jo najde v podzemlju pri Hadu, kot kraljica na prestolu skupaj oziroma v družbi z Hadom, in jo poskuša pripeljati nazaj, vendar je poskušal Had, z eno ukano Persefono privezati v podzemlje, namreč ponudil ji je hrano in granatno jabolko. In če bi ona to pojedla, bi mogla za vedno ostati v podzemlju. Sama Persefona ne poje granatnega jabolka, pač pa samo pečko ali dve, in zaradi tega je Had ne more spustiti. Potem pa nekako pridejo do enega dogovora, po katerem se Persefona vsako leto vrača za 2 mesece zaradi tistih dveh pečk, ki jih je pojedla, nazaj v podzemlje, ostali del leta pa preživi na svojo matero Ceres in oziroma Demetro, in na ta način je bil v bistvu na nekako razložen ta pojav letnih časov in pa zime, ko pravzaprav narava miruje. Ne, se pravi, gre za en mit, očitno zelo popularen v antičnem obdobju in pravzaprav povezan vedno z tem funeralnim kultom, se pravi z nagrobnimi običaji, zato ga najdemo na številnih sarkofagih. Ni pa, vsaj po mojem vedenju, nobena od teh upodobitev bila oziroma upodobitve tega kulta poznane iz kakih stanovanjskih objektov oziroma stavb. Je še nekaj atributov, ki mogoče tale naš prizor oddaljujejo v bistvu od te zgodbe, se pravi samo podobitev tega levojaka na tej kvadrigi ima namreč čelado s perjanico in med upodobitvami Hada oziroma Pluta ni ta nikoli upodobljen v bojni upravi, čeprav po drugi strani tale ženska z naše kvadrige
oziroma z celejanskega stropa, za svojo vejco bi lahko bila, rekel, Persefona, pa vendarle ena izmed, oziroma ena izmed pogostejših upodobitev tega, te zgodbe iz sarkofagov, kaže na en drug tipičen atribut Persefone, namreč nima vejce, pač pa ima v rokah vedno baklo, se pravi, to je njen atribut, baklo, s katero se lahko vrne izpod zemlja. Ne? In se pravi, verjetno, neko vse v tem primeru ne moramo govoriti o tej zgodbi, se pravi o grobitvi Persefone, pač pa gre za neko drugo zgodbo, ne? Ena izmed neko že prej omenjenih je seveda zgodba o ljubezen med Marsom in Venero, ki je sicer izredno pogosta na nekostenskih poslikavah, predvsem v Pompejih, mislim, da več kot 10 upodobitev, vendar neko, gre vedno za upodobitve neko bolj ljubezenskega prizora in pa navadno je na teh prizorih poleg upodobljen tudi mladi Eros oziroma Kupit kot njun otrok in pa še nekaj je, na vseh teh upodobitvah je ena od glavnih upodobitev oziroma simbolov Marsa, čalada, pa v bistvu njegova oprava v rdeči barvi, se pravi perjanica ali oprava je v rdeči barvi, namreč za Rimljane je eden od tipičnih atributov Marsa, rdeča barva, namreč barva krvi, je tudi barva boga vojne. Ne? In tale naš vojak tukaj v tem primeru ima neko rumeno perjanico. Potem je pa še tretja zgodba, ki sem jo omenil, zgodba, ki sicer v antiki precej pogosta, se pravi zgodba o Pelopsu in Hipodamiji. V tem primeru, v bistvu, kot rekel, ena od zgodb, ki se meni zdi, bom rekel, še najbolj verjetna. Gre za ene podobitve, ki so pogoste že v helenističnem obdobju, se pravi, tukaj imamo ene reljefe, spozno helenističnega obdobja iz Italije, potem podobitve na grških vazah, in pa potem mogoče tule ena od zadnjih odkritih upodobitev, gre za upodobitev na mozaiku iz Boxforda, kjer sta dve zgodbi, ena izmed njih je seveda zgodba o Pelopsu in o tej znameniti tekmi. Za namreč gre za zgodbo o tem, kako je pravzaprav Pelops prišel do kraljestva in do svoje žene, Hipodameje. Namreč Hipodamija je bila princesa iz Olimpije, oziroma Pisa, to je kraj poleg Olimpije, in njen oče, mogočni kralj Onemeos, je bil znan potem, da je bil nepremagljiv v dirkah z vozovi, z bojnimi vozovi, in po neki prerokbi mu je bilo, prerokovano, da bo umrl od roke svojega bodočega zeta. Zato se je on odločil in vse snubce svoje hčere nekako pripravil na tekmovanje za to z konji oziroma z vozovi in jih potem tekom te tekme oziroma tega tekmovanja tudi ubil. Pelops se ne da prestrašiti, gre vse eno v to tekmo, se pravi, Onemeos seveda pristane na to tekmovanje, pa vendarle, se Pelops boji zgubiti, zato prosi Pozejdona, svojega nekdanjega ljubimca, za pomoč. Seveda Pozejdon mu pomaga, mu da kočijo z 4 divjimi konji, celo neukročenimi, piše, krilatimi konji, s katerimi nikakor ne more zgubiti. In potem pripravljata na tekmo, pa vendarle je Pelops, oziroma tukaj so zdaj zgodbe različne, je bil tisti,
tisti, ki še vedno ni bil prepričan o zmagi Pelops ali mogoče hipodamija, in prepričajo voznika Onemeusa za pomoč, mu obljubijo polovico kraljestva in pa prvo noč s hipodamijo. Zato on pravzaprav odstrani z Onemeusove kočije bronaste zatiče in jih nadomesti z voščenimi in potem v bistvu na ta način nekako poskrbi, da se bo tekma predčasno končala. To se tudi zgodi, se pravi med tekmovanjem, potem ko začne že pravzaprav ta Onemeus dohitevati Pelopsa, ki je seveda sprva bil prehiter za njega in se potem tudi pripravlja, da bo Pelopsa ubil, odpade v kolesa, kočija razpade in v bistvu pravzaprav konji odvlečejo Onemeusa v smrt. Mirtil, ta voznik, ki je pa pravzaprav pripravil to neko sabotažo, pa nekako preživi. In potem zaradi obljubljene nagrade nekako si vzame pravico in hoče posiliti hipodamijo. Zato ga Pelops vrže z pečine in v bistvu Mirtilus umre. Zdaj, v čast, v bistvu nekako tudi zaradi tega, da se očisti te smrti Onemeja, Pelops kot novi kralj v bistvu priredi prvo tekmo v čast mrtvega kralja, tekmo z vozovi v Olimpiji in to naj bi bil začetek olimpijskih iger. Sam Pelops v nadaljevanju postane velik, pomemben kralj, tako pomemben, da po njemu celo poimenujejo Pelopones, namreč Pelopones naj bi bil v bistvu poimenovan po Pelopsu kot Pelopsov otok. Je pa seveda zgodba ni srečna, kot večina drugih zgodb ne, zato v tej zgodbi Mirtilus tik pred smrtjo izreče prekletstvo nad Pelopsom, ker ga je Pelops izdal, oziroma hipodamija, in za nekaj generacij povzroči razpad te družine, namreč začne se tako, da Pelopsova sinova Atrej, bolj znan kot kralj Miken in pa Tiestes ubijeta pol brata Krispa, ki je bil seveda Pelopsov ljubljenec, na to jih Pelops izžene iz kraljestva, potem istočasno izžene tudi ženo Hipodamijo in ta potem se obesi. Potem v bistvu pravzaprav vsi te potomci, naslednji dve generaciji, se pravi tudi Agamemnon in Menelaj kot potomca Atreja oziroma sinova Atreja so v svojemu življenju nesrečni, konča pa se pravzaprav to prekletstvo šele z Orestom, ki stopi pred božansko sodišče, kjer ga bogovi pravzaprav odreši od tega prekletstva in prekletstva nad njegovo družino Atreidesov. Se pravi, zelo pomembna zgodba iz antike, namreč vezana na eni strani na začetek olimpijskih iger, na ustanovitelja oziroma nekako tistega, ki je ustanovil Pelopones oziroma mu dal ime, in pa zgodba, ki je očitno tudi na nek način priljubljena, in vse tisti atributi, ki jih imamo na tej naši upodobitvi, se pravi ta dama z vejco, lahko rečemo tukaj mogoče tudi oljčno vejco, ki nekako simbolizira zmago in pa potem ta v eni taki moški v opremi, vojaški opremi, bi oba dva lahko pravzaprav bila del te zgodbe oziroma spadala v to zgodbo, tako da zaenkrat tudi deluje kot najbližje ali pa najbolj verjetna interpretacija tega prizora.
ki smo jo, ali pa sem jo našel glede pravzaprav samih upodobitev. Potem še eden izmed teh prizorov v oseh, ki ponazarja, tukaj imamo prikazano eno mlado, pravzaprav bolj golo kot oblečeno žensko in pa eno bitje, ki tudi precej spominja na, na neko gozdno bitje, mogoče na satira. Gre za eno tako zelo znano upodobitev, pogosto se pojavlja, namreč tale ženska ima v rokah glasbene inštrumente, njega lahko v bistvu prepoznamo kot satira in tukaj gre za zgodbo, ki se v antiki zelo pogosto pojavlja. Eno upodobitev imamo tudi v Celju že, v našem lapidarju, gre za nagrobnik Tiberija Julija Pekularja in Julije Primitive, v bistvu plešoča menada. Še lepše upodobitve so z mozaikov iz Evgme, se pravi iz 3. stoletja, mesto v današnji južni Turčiji oziroma nekdaj v Siriji, kjer imamo pravzaprav to Antiope in satira, gre pa za zgodbo, zelo znano zgodbo o Antiope, to je v bistvu hči oziroma princesa iz Teb, ki je bila tako lepa, da se vanjo zaljubi celo Zeus, ta prevzame obliko satira in v bistvu zasleduje pravzaprav to Antiope, jo potem tudi posili. Antiope z njim zanosi, ker se boji oziroma zaradi te sramote, ki se je zgodila, pobegne iz domače hiše, da ne bi bila ta sramota vidna vsem, zbeži v bližnje mesto Sikion, kjer se potem poroči z Epopejem, kraljem, ki tam vlada. Oče Niktej pa pravzaprav ravno zaradi sramote, ki mu jo je hči prinesla v hišo, naredi samomor in potem s tem razžalosti svojega brata Likeja, ki postane nov kralj v Tebah. Ta gre iskat Antiope, jo pripelje domov iz Sikiona in na poti med Sikionom in Tebami Antiope rodi dvojčka, Amfiona in Zetusa, Amfion, ki je bil sin Zeusa in pa Zetus, ki je bil sin Epopeja. Ta dva dvojčka kralj Likej pusti na tej gori, na poti, da v bistvu jih tam zapusti, prepusti v sodi in pastirji, ki jo najdejo, jo potem vzgojijo za pastirja in naslednja leta pravzaprav odraščata kot pastirja na tej gori, ne vedoč, da sta iz kraljeve tebanske hiše. Antiope pa je vsa ta leta pravzaprav podvržena mučenju kraljice Dirke, se pravi žene Likeja, ki jo obravnava kot sužnjo in nalaga razna grda dela, jo ves čas maltretira, muči in potem pravzaprav Antiope sklene pobegniti, po nekaj letih pobegne in se spet zateče na to goro Kiteron, kjer je nekoč pustila svoje dva dvojčka in po naključju pride v hišo, kjer odraščata njena sinova, ona jo seveda ne prepozna, tudi ona dva sprva nje ne prepoznata, ona tam dobi zatočišče in čez nekaj časa jo ta kraljica Dirka v tej hiši odkrije, ko pride na to goro, na nek bakov festival, se pravi češčenje boga Baka oziroma Dioniza. Ko prepozna Antiope, zahteva od teh pastirjev kot njihova kraljica, ne Antiope privežejo na divjega bika in jo na tak način v bistvu izpostavijo oziroma prepustijo v sodi oziroma, da bi jo divja žival ubila in v tistem trenutku, ko ta dva dvojčka brata privezuje ta Antiope na bika, jo prepoznata kot Antiope, jo prepoznata, da je to njena mama in v bistvu na mesto nje na bika priveže ta Antiope. Ne, Antiope Dirke in potem pravzaprav Dirke umre
na biku, se pravi grozne smrti, kot je na nek način načrtovala smrt Antiope. Potem želita pravzaprav ta dva dvojčka ubiti še kralja Likeja in to prepreči sam Merkur. Potem pravzaprav ta bog oziroma ta Likej odstopi kot kralj in prepusti to kraljestvo s tema dvema dvojčkoma kot zakonitima dedičema. Da pa zgodba ne bi bila preveč srečna, pa se pojavi še Dionis, ki zahteva nekak kazen za Antiope, ker je dirka bila njegova svečenica oziroma ga tudi častila in med tem čaščenjem bila ubita in zato on zahteva neko odškodnino, potem pravzaprav spremeni oziroma omrači um Antiope in zato ta Antiope na to naslednja leta bega po Grčiji kot neko brezumno, pleše, divja in se pravzaprav same sebe ne zaveda več. Zato je ta pravzaprav zgodba o Antiope in Zeusu vedno upodobljena z na eni strani plešočo menado in na drugi strani z satirom, se pravi z tema dvema, ki sta upodobljena tudi na tej naši upodobitvi, se pravi gre za eno tako dokaj znano in pa prepoznavno zgodbo, ki je upodobljena na eni izmed vsi na tem stropu. Potem na drugi strani diametralno je spet ena podobna zgodba, kjer imamo ponovno upodobljeno žensko, tokrat bolj oblečeno, ki med trsjem in pa ob njenih nogah pravzaprav spet eno podobno bitje, neko gozdno z rogovi, tukaj vidimo celo kosmate noge. Gre za pravzaprav spet eno zelo znano zgodbo, ki jo poznamo iz te grške mitologije, zgodbo o Pano in Sirinks, se pravi o bogu Pano in Sirinks. V tej zgodbi je namreč Pan, ki se zaljubi v to nimfo Sirinks, jo lovi in ker mu ona ne more uteči, namreč on je bog, se potem zateče v varstvo svojega očeta, večnega boga in ga prosi, ne jo reši pred Panom, da je pravzaprav Pan ne bi dohitel in posilil, zato jo potem rečni bog spremeni v trsje. In tukaj imamo pravzaprav to upodobitev oziroma neko spremembo same Sirinks v trsje. Podobne upodobitve gre za v bistvu za eno zgodbo, ki je očitno tudi precej priljubljena. Imamo jo na več upodobitvah v Pompejih, ravno tako na stenskem slikarstvu in pa potem tudi tale upodobitev z enega malo mlajšega mozaika iz Sicilije, iz Piace Amerine, Zeneville, ki pravzaprav z enakimi atributi, se pravi z Panom na eni strani in pa trsjem na drugi strani, kaže na to znano zgodbo. Pozabil sem povedati zaključek te zgodbe, namreč Pan potem žalosten, ker Sirinks ne najde, se usede v bližino tega trsja na rečni breg in ko veter zapiha, zasliši zvok iz tega trsja in potem se odloči in iz tega trsja izdela svoje piščali, tako imenovane panove piščali, ki postanejo njegov glavni atribut in tudi spremljevalec do konca oziroma zavedno, se pravi večno nosi ta svoj glas, v bistvu to svojo Sirinks seboj, namreč v tem zvoku sliši njen glas in zato vedno uporablja panovo piščal. Se pravi spet ena taka ljubezenska zgodba, dokaj popularna in znana v antičnem obdobju in tudi dostkrat upodobljena in tudi lahko prepoznavna. Potem je še četrti
prizor, ki je precej, bom rekel, slabše ohranjen, namreč gre samo za eno figuro, enega, pravzaprav, otroška postava z, kot tule, z krilci, ki pa nosi dva, bom rekel, zelo dobro prepoznavna atributa. V njegovi levi roki je lok za puščico in pa pravzaprav puščica, ki je zadrta v njegovo srce, to je tale. Se pravi, gre za dva atributa, ne, se pravi, tega le dečka prepoznamo kot Kupida oziroma Amorja, Erosa, kakorkoli ga bomo poimenovali, z njegovimi pravzaprav glavnim atributom, se pravi, lokom in puščico, in pa pravzaprav tale zadrta puščica v njegovo srce nakazuje na zgodbo, gre za edino zgodbo, v kateri samega sebe rani oziroma zabode s puščico in se potem zaljubi v princeso Psihe. Gre za znano zgodbo med Kupidom in Psihe, v bistvu eno najlepših zgodb v rekel, te grško-rimske, pa predvsem grške mitologije. Se pravi zgodbo, ki je rekel, veliko krat upodobljena zgodbo o neko ljubezni in pa o tej, pravzaprav o ljubezni, ki premaga vse hudo, namreč, kot že omenjeno, sama Psihe je, neko spet gre za eno princeso, ki je tako lepa, da je pravzaprav primerjajo celo za samo Venero oziroma Afrodito in zato ta v ljubosumju pošlje svojega sina Erosa Kupida, da jo zapuščico, da v bistvu povzroči, da se bo zaljubila v najgrše možno bitje, najgršega moškega oziroma najgrše bitje, ki ga bo srečala. Rekel, sam Kupid je pravzaprav pri tem malo nespretno oziroma neroden in samega sebe zbode s puščico, zato se on zaljubi v Psihe in potem pravzaprav, ko je zaljubljen v njo, jo ugrabi, jo odpelje v eno palačo, kjer jo skrije in potem hodi k njej kot ljubimec po noči, vendar pod pogojem, ona ostane tam pod pogojem, da pravzaprav nikoli ne vidi njegovega obličja, se pravi njegovega obraza, vedno se to dogaja v temi in Psihe je neko v tej palači sicer srečna, pa postane malo osamljena in čez nekaj časa jo odkrijejo oziroma jo najdejo sestre, ki jo ves čas iščejo, ko so bili pripričani, da je mrtva. Sestre namesto, da bi se razveselile, da je njihova sestra pravzaprav srečna, so postale ljubosumne in so jo prepričale, da naj pravzaprav preveri, kakšen je ta njen ljubimec, ker zagotovo gre za neko pošast, ker se more skrivati v temi. Psihe seveda potem ta namik upošteva in potem neko noč se svetilko približa temu svojemu ljubimcu, ga osvetli in nekako presenečena ugotovi, da ne gre za pošast, da gre za lepega mladeniča, se ustraši in vrelo olje kapne na njegov obraz, ga poškoduje in takrat pravzaprav ta ljubimec Kupid oziroma Eros zbeži, bolj pravzaprav ga peče to, bolj kot bolečina zaradi rane, ga razjeda ta, pravzaprav to izdajstvo, da je edino prepoved. Tukaj je dogovor, ki sta ga imela. Ja, to je v bistvu, da bomo na to kar zaredila. Imate ga še vodno in dogovor, ki sta ga imela. Ja, halo, prosim, kdo ima mikrofon? Edini dogovor, ki sta ga imela za Psihe, nekako na nek način izda. Zato se skriva Psihe, na to išče neko tega svojega ljubimca posod po svetu in pri tem jo odkrije Venera oziroma Afrodita, ki se ji maščuje na ta način, da ji da neko cel kup
nemogočih nalog drugim bogovom, ki se jim zasmili in na nek način pomagajo, in tako pravzaprav ona dokaže, ko ves čas išče tega svojega ljubimca, da je vredna njegove ljubezni, in končno se tudi neko Dionis, oziroma ne Dionis, se je kupit usmili, se vrne k njej. Zeus na nek način, oziroma Jupiter, izkoristi priložnost, in v bistvu, ki se ponudi, da more biti tega nagajivca nekako umiri, da ne bo več streljal puščic, ker je imel zaradi teh njegovih puščic tudi on v svojem življenju cel kup problemov, predvsem svojo ženo, in potem, psihe, spremeni v boginjo oziroma ji da večno življenje in ju potem poročijo. Zdaj seveda spet gre za eno tako zelo znano zgodbo, očitno dost popularno, ki pa je spet posebej oziroma večkrat upodobljena na teh funerarnih spomenikih, se pravi ali na sarkofagih, kot je ta iz Karlsruhe, ali pa v bistvu iz raznih drugih nagrobnikov, eden izmed njih z lapidarija Pokrajinskega muzeja Celje, drugi iz Sremske Mitrovice, kjer sta kupit in psihe pravzaprav vedno upodobljena v paru, ona z svojimi metuljevimi krili in on z pravzaprav za to svojim tipičnimi, če rečemo temu, angelskimi krili. Neka zgodba sama pa se pojavlja tudi zelo pogosto upodobljena na stenskih slikarijah. Tukaj imamo v bistvu iz Pompejev, ne samo iz Casa delle Prete Nere, se pravi iz teh upodobitev, pač pa tudi iz Tabiskih vil in iz mnogih drugih v bistvu hiš upodobitve, vendar pa je ta se v bistvu te prizori oziroma teh kupidov in psih pojavljajo bolj ali manj dekorativno, ne gre za upodobitev te zgodbe, pač pa samo kot ena dekoracija in takih detajlov, ki so upodobljeni na samih freskah. Zdaj, vseh teh zgodb, ki sem tukaj omenil, zdaj kot nekaj povezave z ženskimi zgodbami, v njih glavno vlogo igrajo ženske, in še vsem je pravzaprav skupno tudi to, da so vse te zgodbe pravzaprav znane iz rimske literature. Na eni strani najprej seveda zgodbe, Ovidove zgodbe Metamorfoze, kjer imamo pravzaprav to zgodbo Syrinx, potem zgodbe Heroides, kjer pravzaprav je omenjena zgodba o Pelopsu, potem zgodba Apulejeva knjiga Metamorfoze, kjer je pravzaprav zelo dobro upisan ta mit oziroma ta zgodba o psihe in Kupidu. Potem tudi druge, se pravi zgodba Evripideva drama o Antiope, Ovidove ljubezenske zgodbe, se pravi vse te miti pogosti in očitno izredno priljubljeni in nam kažejo tudi na nek način to, da je to poznavanje te literature, sodobne literature, pa bilo razširjeno tudi v zgodnji rimski Celeji. In pa pravzaprav morda to ni edina zgodba, ki jo imamo iz Celeje, namreč v sami stavbi oziroma v sami sobi je med že prej omenjenimi fragmenti, jaz sem prej povedal, da je bilo več kot 75 tisoč odlomkov, pa še cel kup odlomkov teh osrednjih upodobitev na stenah, se pravi vsaj tri stene so bile še poslikane, imamo še druge upodobitve, spet gre za neko žensko, potem moškega, potem očitno nek prizor z čolni, z ladjo in pa potem arhitekturo, mogoče gre tukaj celo za upodobitev neke grobnice, se pravi cel kup nekih zgodb, ki jih bo nadaljna obdelava teh fresk oziroma teh fragmentov stenske poslikave
šele razkrila. Pa da morda ne bi ostali samo na pravzaprav teh stenskih upodobitvah, imamo pa tudi druge ženske zgodbe, ki jih lahko nekako vidimo oziroma prepoznamo v Celeji. Morda tale nagrobnik Evhodije, gre za nagrobnik, ki je bil najden v dveh delih, v Celju, del severne nekropole, za Evhodijo, ki je tukaj upodobljena kot ena dosti bogata gospa z biserno ogrlico, in za njo iz tega napisa zvemo, da je bila doma iz Efeza, nagrobnik, ki ga datiramo nekje v zgodnje tretje stoletje. Pravzaprav govori eno zelo zanimivo zgodbo o gospe, ki je prišla v Celejo iz mnogo večjega, pomembnejšega, imenitnejšega mesta iz Efeza, se je naselila tu v Noriku po markomanskih vojnah in tudi na pravzaprav sami upodobitvi kaže, da gre za izredno, da gre za bogatejšo gospo, in očitno pravzaprav ta nagrobnik govori tudi eno zgodbo o Evhodiji, ki jo bomo mogoče še kdaj podrobneje spoznali, pa je le samo ena izmed teh nekdanjih prebivalk Celeje, ki so bolj ali manj ostale anonimne oziroma popolnoma nepoznane. Tako da pravzaprav mesto oziroma Celeja sama očitno skriva še več zgodb, ne samo na samih stenskih poslikavah, pač pa tudi med drugimi bolj ali manj izjemnimi najdbami, ki jih ves čas odkrivamo v Celeji. Na tem mestu hvala za pozornost, tako da sem bil celo malo krajši. Še mogoče takšno vprašanje? Ja, če mogoče lahko izklopiš ekran, da se vidimo, in potem povabimo tudi, ja, dobro, če lahko še ugasneš svoje dejše, da ne bomo brali tvojih mailov. Izklopi. Aha, samo malo. Ja, kar... Ole, ne. Ja, takole, takole, takole. Pa tole izklopim. Ja. Ne. Tako, ta čas jaz povabim vse prisotne. O, tako krasno. Prav lepa hvala, Jure, ne, za te krasne zgodbe. Smo se sprehajali iz zgodbe v zgodbo. Bom najprej povabila in vprašala, če ima kdo kakšno vprašanje. Običajno se vedno odpira zelo veliko vprašanj, kajti te zgodbe so strašno vabljive, prehajajo ena iz druge. Ne? In še več, ne, vemo, da ima vsak mit pravzaprav celo nekaj, vsaj ohranjenih, kar nekaj inačic, ne, različne rešitve, ki se ponujajo iz tega. Ne. Je pa res izjemno, ko človek odkrije, ne, kaj vse pripovedujejo freske, nagrobniki, kipi in tako naprej. In je res pretresljivo, kaj vse je prišlo na dan, kakšno bogastvo, ne, z temi novimi raziskavami. Ne. Jure, to si tudi predstavil že v svetu, ne, kolikor vem, na nekaj konferencah? Ah, bolj ali manj ja, pa pravzaprav samo del teh zgodb. Ja. Zdaj nekako ta zgodba iz Antiope, z Antiope je zdaj pravzaprav prizor, takrat ni bil toliko sestavljen še, oziroma ni bil toliko prepoznan, ne, se pravi ta četrta zgodba, ki smo jo tudi na nek način uspeli prepoznati, in pa tudi prvič smo več, ali pa sem več povedal o tej naši Flori, ki ni več Ceres, ali pa Ceres, ki ni več Ceres in je postala Flora, ker je rekel, na nek način je bolj
tipična podobitev za floro kot za celes. Ja, ja. Da, pa se na koncu pravzaprav vse te boginje plodnosti mal prehajajo, ne, ena v drugo, ne, ta, nekaj res, nekaj tako da tlele. Ja, je kar težko dejansko prepoznati in predvsem, ko se pogrezneš res v to močvaro teh fantastičnih pripovedi, ne, nekaj zahteva ogromno časa, ki se pa seveda obrustuje. Ne? Se posebej v muzejih cenimo te fantastične pripovedi. No, meni se zdi, recimo, vedno pretresljivo pravzaprav tudi to, da so ti miti, kot se opozarjajo, ne? Kot opozarjajo, ne? Dejansko segajo v globine te človeške duše in kar je prišlo pravzaprav za psihoanalizo tudi na dan, se je pokazalo. Jaz bi tlele opozorila predvsem na prevod tudi psihiatra Johnsona, ki je izdal knjigo Jaz ti. Najprej v Zagrebu je šlo, v biblioteki oko 3 ujutro, potem pa še pri nas. No, na podlagi prav tega prelepe zgodbe Psiho in Eros, ne, lepo razloži pravzaprav žensko psiho in pa stopne osebnostnega dozorevanja. Ne. Skratka, vse te zgodbe niso bile nikoli sama sebi v namen, ampak so nosile neko globoko sporočilo, ki seveda se je prilagajalo iz družbe v družbo. Jure, to si kar ne, nekaj časa porabil, da si te razvozlaval te štorije. Ja, pravzaprav, ja, nekaj časa je trajalo, zato ker je treba iti skozi, rekel, številne zgodbe, številne mite, pač nekaj, ja. Tem, ko se ti, rekel, na nek način, ko se ti odpre, ne, prva zgodba, ki je bila najbolj prepoznavna, je seveda ta prizor o Pano in Sirings, ki je med prvimi sestavljenimi in tudi neko tako tipični atributi so, da se je pravzaprav dal o tem povedati, potem pa so, bom rekel, so se začele nekako kazati mogoče te tendence, da pa gre verjetno za te mitološke zgodbe, ne, se pravi, da ni kar neka upodobitev, ki bi bila vezana na življenje lastnika hiše, pač pa gre za neko mitološke zgodbe in potem, bom rekel, seveda, tukaj je pa zdaj pravzaprav celo vesolje, ne, teh, te, ja, tega, to si krasno rekel, ja, ker je fajn. Teh mitoloških zgodb, ki grejo lahko v neskončnost, ne, tudi, bom rekel, zdaj jaz sem seveda tukaj predstavil svoje videnje, čeprav, bom rekel, pri upodobitvi, bom rekel, tega Amorja, oziroma zgodba Amor in Psihe, jaz mislim, da ni neko pri sami upodobitvi, ni dvoma, za koga gre, ne, se pravi, prepoznavnost ni problematična, ravno tako ne pri zgodbi o Antiope in Siringsu, zdaj seveda bolj pomemben je pravzaprav ta, če ta glavni, osrednji motiv, ne, v centralni, ki, ki ga še zagotovo nismo uspeli prepoznati, ne? In pa potem mogoče tudi sama povezava vseh teh zgodb, zakaj te zgodbe, ali je zdaj to naključno zbrano, ali je bilo za nekim namenom, jaz rekel, nekako verjamem, da so bile te zgodbe, ne vem, zbrane z namenom in verjetno jaz upam, no, da pravzaprav pregled ostalih fragmentov, pa tudi tistih stenskih poslikav, ne, ker tam so bili verjetno še pomembnejši prizori ali pa še lepši prizori, da bo mogoče ta, da bo te pravzaprav odkrili še tisto neko povezavo, tesnejšo povezavo med vsemi temi zgodbami. Ja, nekdo bi rad nekaj vprašal, to gospod Tadej Zupan, prosim, če se lahko. Ja, lep pozdrav, se slišimo. Se slišimo, ja, prosim. Ja, jaz pa bi vprašal, koliko je bilo teh žensk z samih fresk upodobljenih na kovancih, naprimer na rimskih kovancih? Ja, to, teh žensk naših, bom rekel, pravzaprav se tukaj pogovarjamo, zdaj v te, glavne so bili te boginje, ne, oziroma te so, bogovi so tisti, ki so pomembni, ker, bom rekel, tudi sama upodobitev na kovancih ima, bom rekel, nek pomen, vedno neka legenda, odzad se pravi zgodba, namreč kovanci kot propagandno sredstvo,
so imeli vedno, bom rekel, svoj namen in te upodobitve niso bile brez pomena. Zdaj, bom rekel, upodobljene so bile na eni strani, bom rekel, te, ta Ceres kot ena od osrednjih 12 bogov, pravzaprav druge pa so, bom rekel, manj verjetne. Ne? Zdaj, pokazal sem tudi dva kipa, zagotovo je bila gor, bom rekel, tudi Livija upodobljena, ne? Če smo jih že omenjali, in pa tudi ta Vibija Sabina. Ne? Pri ostalih pa pravzaprav, jaz ne vem, če je bila kjera izmed teh žensk, ki jih omenjam, toliko pomembna, da bi bile na teh... Ja, Viktorija je vedno, ne? Ja, Viktorija, ampak... Ja, pa Ceres. Zgodbe o Viktoriji, ne, se pravi, na kovancih so navadno tiste boginje, ki so povezane, neko povezane z nečim, kar cesarji poskušajo, ali pa tisti, ki je novce... Ja, Venus, ne? ...poskuša spremeniti Venera na eni strani kot izvorna, ne, za... to julijsko-klaudijsko hišo. No, potem imamo tudi ta zlatnik za floro, ki sem ga pokazal, ne? Se pravi, očitno tudi to, neko pravzaprav, očitno z nekim namenom kovano za floro. Neko, zdaj vse te detajle, zakaj so posamezne zgodbe na kovancih, pa jaz mislim, da jaz nisem prava oseba, da je treba kaga numizmatik poprašati, ki potem bolj zna razložiti, s katerim namenom so bili te kovanci, pravzaprav kovani, ne? Ja, v bistvu gre, ne, za ta, rekla, sporočila, ne, uporabljali so jih tako, kot si krasno rekel, ne, pravzaprav to so nekakšni mediji, ne, in ta sporočila imajo v rimskem času pravzaprav še kako politično konotacijo, ne, tako kot pri Veneri vidimo, ne, lahko so pa te ženske zgodbe in to kaže ta naša zgodba prav iz Kranja, ne, tudi čisto zemeljske, ne, kjer imamo z krokodili, pravzaprav pripovedujejo zgodbo o zmagi Rima nad kraljico Egipta, ne, nad Kleopatro. Tako da to so, in kar je še pomembnejše, ne, da te zgodbe, ne samo ženske, ampak nekaj, da se pojavljajo ne samo na freskah, na okrasu recimo arhitektonskem, ampak se pojavljajo tudi na uporabnih predmetih. Ne. To seveda, Jure, ti dobro veš, ne, vključno za sigilato, vključno z olenkami, in seveda bronastim posodjem in tako dalje. Ne. In da je to uporabljeno, ne, za določenimi nameni. Ali lahko najdemo razlago, interpretacijo, je težko reči, namreč, ker se ti prvič pomeni, so izmuzljivi, spreminjajo, ne? In ker so zelo individualno obarvani in dvomimo, arheologi tle seveda zelo dvomimo, da se da kar pravzaprav direktno razlagati. Ne? Interpretacija je itak vedno nedokončan dej, kot se temu reče, in ima vedno lahko več odgovorov. In najbrž v resnici vse te zgodbe so tudi predvsem mitološke, ne? So predvsem zgodbe z mnogimi sporočili, za vsakega posameznika drugačno. Ne? Ja? Še nekdo? Gospod Karlovšek? Karlovšek, ja. Jaz sem iz Celja, iz Muzejskega trga, pa me stvari še bolj zanimajo. Lejte, sam nekaj bi vprašal. Zdaj na konc, ko sem vse to poslušal, mi je pa osnova zbledela. Vi ste ta prvo pokazali tistih 12 točk po raznih ulicah v Ljubljani, kjer so bile v Celju, kjer so bile te izkopanine narejene, pa ste pa govorili o freskah, o fragmentih fresk na stropu. Zdaj pa mene zanima, pa ne vem točno, kje je ta strop, oziroma to ne vem. Ali je to iz vseh teh točk, kjer ste od začetka jih pokazali? To je prvo. Drugo pa, kje se da pol to videti, kar ste zdaj predali? Zdaj, jaz sem pokazal 12 točk, kjer smo do zdaj v Celju dobili, bom rekel, bolj izjemne ostanke stenske poslikave, se pravi, take ostanke, na podlagi katerih se da tudi kaj povedati. Ja. Bom rekel, del teh
Najd iz teh lokacij je danes žal uničen, rekel, so gre za stave izkopavanja, del jih je še, ali pa rekel, večji del je še neobdelan, trenutno pa se bolj ali manj ukvarjamo z temi freskami iz muzejskega trga na rekel, in zadnji del predavanja, oziroma te prizori iz tega obokanega stropa so iz... A to je ta strop, kjer je zdaj ta baročna iluzija gor? Ne, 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 to je strop, ki je bil odkrit na muzejskem trgu pred grofijo, ja. Tam, kjer je danes trg. Se pravi, skupaj, ja. So bila med leti 2016 in 2018 na tem trgu, so odkrila ostanke med drugim tudi zgodnje rimske vile iz prvega, drugega stoletja in v med zidovi te vile smo dobili, rekel, v glavnem ogromno teh odlomkov fresk, se pravi 75.000 odlomkov, s katerimi je bila ta, so bili zidovi zasuti in bom rekel, ko smo se začeli s tem ukvarjati, smo nekako odkrili, oziroma spodna plast, ki smo jo izkopali, je imela rekel, ostanke stropa, poslikanega stropa, ki se ga je dalo z rekel, razmeroma lahko ločiti od ostalih fragmentov, teh je bilo približno 5.000, in bom rekel, smo odkrili pač to poslikavo z temi neko mitološkimi prizori, ki so del okrasja te sobe. Se pravi, ene od sob, verjetno je šlo za triklini, eno tako jedilnico, ki je imela eno steno odprto proti vrtu, se pravi, proti peristilnemu vrtu in pa v bistvu tri stene pravzaprav potem poslikane, pa tudi sam obokan strop je bil poslikan z takimi mitološkimi prizori, s tem, da pravzaprav poznamo zdaj te stropne poslikave, med tem, ko so poslikave iz sten, pa še v bistvu v tisti v množici fragmentov, ki jih še nismo uspeli nekako ne zložiti, ne razporediti in tudi ne prepoznati. A imate v perspektivi kakšno idejo, kako boste to prezentirali? Imamo. Zdaj, sama vila je že trenutno pripravljena za prezentacijo, namreč prostori vile so prezentirani pod muzejskim trgom in bo vhod v te prostore pod zemljo iz muzeja, to smo že v bistvu z sodelovanjem z mestno občino in tako dalje že uredili. Zdaj nekako čakamo še na zaključek te prezentacije, se pravi dokončno ureditev pohodne površine, razsvetljava, elektrifikacija, prezračevanje in tako dalje, vse tisto mora biti. To smo nekako upali, da se bo leto zgodil, zdaj pač neko še nekako čakamo na sredstva, oziroma upamo na pridobitev kakih sredstev. Medtem, ko so tele same freske, se pravi te stropne freske, trenutno na restauratorskem centru, kjer kolegice z restauratorskega centra se stavljajo, neko zdaj so večina teh fragmentov nekako ugotovile, kam pašejo, je pa še na teh freskah ogromno dela, pravzaprav z lepljenjem tega, namreč nekateri odlomki so debeli tudi 10-20 cm, si lahko predstavljate, da gre za izredno težo, gre tudi kar za nekih kvadratnih metrov, več kot 13 kvadratnih metrov teh stropnih poslikav in bom rekel, ena izmed idej je, zdaj bomo videli, če bo tehnično izvedljiva v končni fazi, da bi tudi, bom rekel, v sosednjem prostoru, ne tam, kjer so bile odkrite, pač pa v muzeju te freske predstavili, v bistvu, oziroma te prizore predstavili. Ne? Poleg tega bo seveda tudi rekonstrukcija, ampak čim več teh prizorov upamo, da bomo lahko tam postavili, ampak neko glede na to, da gre za eno tako zelo izredno težavno delo, se pravi sestavljanje, lepljanje z naravnimi materiali vzame tudi svoj čas, tako da neko, ta del še pa ni zaključen. No? Hvala za to razlago. Malenkost. Če smem jaz še, no najprej hvala za res čudovito predavanje.
mislim, spremljam tako malo iz medijev te zgodbe o mozaikih in poslikavah iz Celeje, ampak seveda nisem doben strokovnjak za rimsko figuraliko ali karkoli. Pa me zanima, no, koliko pa je, ali je bila mogoče kakšna cenzura rimska, kaj, česar recimo ne bi smeli uprizarjati. Zdaj, recimo vidimo, tu so prizori, so pač golih žensk, golih moških, iz Pompejev ali iz drugih krajev so nam znane tudi recimo spolni akti uprizorjeni in tako naprej. A je bila mogoče kakšna meja ali pa so bili za določene prostore določeni prizori? Ja, zdaj, to v Celeji je težko reči, pravzaprav v privatnih prostorih, jaz mislim, da si lahko vse prikazal, kar si želel, so pa imeli tudi, mreko, Rimljani sami pravzaprav pri sebi eno tako, mreko, mogoče cenzuro, da, mreko, niso čisto vsega prikazovali tako kot drki, ne, so bili bolj, bolj odprti, kar se tega tiče. Je seveda tudi to, da mogoče mi to danes gledamo precej drugače, kot so oni to dojemali, oni niso bili, mreko, obremenjeni z takšnimi normami, kot smo mi danes, tako da pravzaprav iz, mreko, ta golota za njih ni bila tako posebna, so jo tudi doživljali, ne, pravzaprav vsakodnevno, so pa seveda v različnih prostorih, pa z različnimi nameni se pravi drugačne upodobitve, zdaj tist, ki ste omenili te spolne akte, ki so iz Pompejev, pravzaprav večina teh upodobitev je iz prostorov, kjer so, bom rekel, na nek način so se te stvari tudi dogajale, ne, se pravi, ali gre zdaj za, prav, za javno hišo, v enem primeru gre za te terme suburbane, ne, se pravi, terme, ki so stale pred mestom in pravzaprav vsaj iz teh suburbanih term te upodobitve niso neka dekoracija, pač pa gre v bistvu za cenik, ne, pa ponudbo, ki jo ta inštitucija ponujala. Ne. Tako da, kar se tega tiče, bom rekel, v tem primeru niso imeli takih, bom rekel, nekih cenzur. Cenzura je, če je bila bolj politična, ne, se pravi, česa, kdaj kdo ni smel upodabljati, to poznamo predvsem iz napisov, ko so določena imena zbrisana, včasih celo kaka upodobitev odklesana, ne, bom rekel, kar se pa tega tiče, pa seveda teh upodobitev ogromno in upodobitve so namenov primerne, pa prostorov primerne, ne, se pravi, tist, kar so želeli, ne vem, kaj, imamo iz Pompejev cel kup teh parol, političnih parol, ki so bile v času volitev, ko so jih pisali po stenah, imamo, ne vem, upodobitve, kot ste prej povedali, neko ponudbo, ki jo neka inštitucija ponuja, imamo upodobljene dogodke, aktualne dogodke, ne vem, tisti boj med Pompejanci, pa bom rekel, zaradi česa so jim prepovedali uporabljati amfiteater, ne, se pravi, pravzaprav je problem vedno v tem, da mi težko dobimo neko celoto, ne, in vsi te vse upodobitve, ki jih imamo, so vsaj pri nas neko bolj praviloma iztrgane iz konteksta. Ne? In zdaj, neko, tudi odvisno od tega, kakšno stvar raziskuješ, kje si odkril. Če imaš, bom rekel, prebivališče nekega višjega sloja, ki so bili bolj izobraženi, ki so imeli, neko, drugačen okus, so upodobitve popolnoma drugačne, kot so upodobitve, bom rekel, nekje v vojaškem taboru, kjer je bilo, neko, pravzaprav vojaškemu okusu prilagojena tudi, neko, uporaba predmetov, predmeti so bili ukrašeni, tako kot je njim ustreza, ne, tako da to neko, zdaj, da bi bila pa neka cenzura katerih prizorov, ki je ne bi upodabljali, je pa pravzaprav neko, verjetno bolj mišljeno, je, oziroma bolj opredeljeno z namenom. No. Ja, če smemo vseeno dodati, recimo, če greste pogledati te razprave, kako se pojavlja razlike med Afrodito v grškem svetu in Venus, ne, ki vemo, da pa je, ima politično konotacijo v rimskem svetu, ne, in recimo v tem Brilovem Companion to Aphrodite, ne, ki so leta 2010 so izdali, je več tega. No, ampak tam tu
tudi potem primerja. In recimo zelo zanimivo je, ker pravzaprav tudi omenjajo, kako cesar Avgust želi pravzaprav postaviti nove moralne temelje rimske družbe in seveda sprejmejo potem seveda točno tudi za zakoni ne, o moralnem vedenju, ne, prepovejo nečistovanje in tako naprej in se postavijo v bran zakona, ampak tle treba seveda vedeti, da je potem to vplivalo tudi na cenzuro in prav umetniška cenzura, recimo vidimo nenadoma, da dejansko pravzaprav Ovid, ki se v svojih pesmih postavi, se tako razlagajo, ne, na recimo Heleno, ki jo vsi obtožujejo za trojanske vojne, ona pa pravi ne, a ne, bila je pač, vse so je vse to naštima ali pravzaprav, mož je šel od doma ne, in potem kralj odide od doma in potem seveda pride ta njen, ki potaknejo ji pač trojanskega princa, ki preživi tam v palači in jo zda odpelje se seboj, kakorkoli že. Ne? In seveda vodilo je potem, kot vemo, v izgon in celo izgon same hčire, ne, ki ni živela pravzaprav vzornega življenja, kaj ti želijo postaviti nove temelje. In tle si moramo res predstavljati, a ne, da seveda zasebna hiša je zasebna, po drugi strani pa del te hiše domusa je vedno pravzaprav tudi odprta za obiske za prezentacijo cele družine. Ne? In tukaj gotovo ni katerakoli tema, vendar je Jure je to krasno povedal. Ne? Mi danes to gledamo z očmi pravzaprav 2000-letnega krščanskega, ne mislim nič slabega, ne? Ampak bom rekla, kljub temu, ne? Naša percepcija je takšna. Ne? Čim vidimo neke prizore, ki bi morali biti pokriti s figovim listom, ne? Če se za malce hecamo, pravzaprav ta pomen je veliko bolj holističen saj za moje pojme v antičnem svetu. Ne? In to, kar je Jure tako krasno razlagal, ne? Recimo za tole potni od Hero, ne? To boginjo, ne? Ki ima dve živali ob strani ali pa tiste dve vitici, ki pleteta, pravzaprav to so te življenjske sile, rasti, plodnosti, ki pomenijo celo naravo in kamar človek tudi sodi. Ne? Ampak vemo, da nekateri kulti so pa bili prepovedani v Rimu ne? In da gre pravzaprav tukaj potem tudi za to, tudi za cenzuro. Ne? To je taka široka, široka tema in jaz sem dejansko potem na njo naletela šele, ko sem šla tele priročnike novejše gledata za Afrodito, sem se ekstra zanimala, oziroma Venus, ne, in tle se prav pokaže, ne, Afrodita, ki je v grškem svetu, je rekla, polna vseh muha, ne, tistega svojega Hefajsta, revčka, ki šepa izkoristi, da naredi sino krasno opremo, ne, da njenemu Eneju. Ne? Potem seveda kar naprej se pojavlja z Marsem, ne? In celo jih javno osramoti s tisto zlato mrežo in kako se temu reče, ni komunista, vsi pridejo gledati golo Afroditon in se posmehovati Hefajstu. Ne? V rimski podobi ne? Je pa Venera prav drugačna, ne? Se spremeni, posebej ta v tem času julijsko-klaudijske hiše, ne, to je umirjena gospa, ki se običajno jo celo pokažejo od zadej, ne vedno, ampak vendar spet treba gledati zasebno in pa javno podobo, ne, ampak je Venus, ki pripomore do zmage, ki pripomore pravzaprav k podobi ugledne hiše in tiste ženske, ne, ki jo tako lepo opevajo, ne, ki ostane doma in štrika, ne, Lanam fecit, ne, ki je tudi na nagrobnikih. V resnici ni bilo tako, ne, ampak saj, recimo saj na zunaj pa ja. Tako da, ja, krasno. Ne. Res, Jure, odprl si taka fantastična vrata, ne, da si ta svet potem seveda veliko bolj drugače predstavljamo. Ne. Ja, še Izidor, prosim. Mislim, hvala obema za čudoviti, mislim, odgovor.
Bi se malo navezal na to, ko smo govorili prej malo o teh političnih cenzuri. Koliko pa je v bistvu na celeji ali pa drugod ženskih zgodovinskih oseb upodobljenih na freska in to. Zdaj tu, kot rečeno, jaz nimam pojma o rimskih in tako naprej. Ampak ja, če... Ja, imamo, mislim, zdaj toliko zgodovinsko podobljene, oziroma imamo v glavnem pravzaprav, bom rekel, omenjene imena, ne? To sta imena, ki so na teh napisih, zdaj bom rekel, cel kup nekih imen je na grobnikih, ki so izpričana, pa pravzaprav ne vemo o njih nič, ne? Se pravi, gre za neke anonimne prebivalce, katerih poznamo imena, njihovih zgodb, razen rep, ki jih pravzaprav ni. Potem je pa nekaj seveda oseb, ki so zgodovinsko izpričane, ki so omenjene na napisu, tukaj imam zdaj predvsem v mislih dva napisa, eden je vgrajen še vedno v knježjem dvoru, v enem zidu, drug je v našem muzeju, gre za dva napisa, verjetno, bom rekel, iz enega spomenika, ki je bil posvečen Domicijanu in njegovi družini. Tam so omenjene Domicija, Julija, Titi, se pravi nečakinja, ki je očitno že takrat umrla, ker je bil spomenik postavljen, ker je diva Julija, in pa potem še ena Procila, četrta dama, ne, in tukaj, bom rekel, je tudi Milan Lovenjak, ki je pravzaprav objavil ta dva napisa, pa nekako pokazal na ta pomen med njima, namreč on tu pravzaprav nakazuje na neko hudo cenzuro, naj bi bil ta spomenik pravzaprav postavljen ne toliko Domicijanu, kakor pa njegovemu generalu Agrikoli, ki je pa takrat že zapadl v nemilost samega Domicijana in zato je tu omenjena pač mati tega Agrikole na istem spomeniku z cesarsko družino, da so pravzaprav na nek način posredno postavili, bom rekel, ta spomenik pravzaprav temu generalu, ki je bil pa seveda, bom rekel, ta zgodba se navezuje zato, ker ta centurijo je služboval pod Agrikolo, ki je dal postaviti v Siriji in je dal postaviti spomenik v Celeji. Ne? Se pravi, bom rekel, tukaj je zdaj seveda, ta zgodba gre v globino, verjetno nomo nikoli ugotovili, a je šlo res za takšno cenzuro, pa za takšno zgodbo, ampak saj nakazuje se. Ne? Tako da nekaj teh oseb je omenjenih, ampak neko drugače pa ja, večina teh oseb, ki jih poznamo iz Celeje, oziroma omenjenih, so neko zgodovinsko popolnoma anonimni. Ne? Dobro. Hvala, Jure, hvala. Res kakšna zakladnica. Ne? To je res kot tisto, nekle, ogromen kup nekega tkanja, kjer povlečeš nitko, tam pride za sabo ogromno področje, kjer je treba združiti moči, da pridemo približno do neke rešitve. Ja, mogoče še kdo, kako vprašanje? Drugače bomo počasi zaključili z eno lepo mislijo. In sicer kaj ne rečemo? Kako že v tem, ob tem spomeniku, ne, ko je prišla ta, verjamem, da lepa, če pa ne lepa, pa vsaj bogata, gospa Evhodija iz Efeza se nastanila v Celeju, v Celeji. In sicer, kaj lahko pravzaprav rečemo, da so Celjani že takrat imeli same fejst fante, ne? Malce se pohecamo, da ne bomo cel dan tako resni. Jure, jaz se ti iskreno zahvaljujem za to izčrpno predavanje in drugačen pogled v Celejo, ne, ki se nam odpre res kot bogato, ne samo arheološko najdišče, ampak mesto v imperiju, živahno, izobraženo ob trgovskih poteh, ne, z bogatim kmečkim zaledjem in z bogatim pokrajinskim muzejem danes. In vse, ki ste z nami, dejansko povabimo lahko, da obiščete čim prej pokrajinski muzej Celje, ker ne boste uspeli vsega videti v enem dnevu, da se še večkrat vrnete. Tako, najlepša hvala vsem. Povabim še, kdor je prisoten, naslednji konec tedna ste dobili povabilo na svabi Borut Križ na Gorjance, na
eno arheološko turo neprezahtevno. Vsa navodila sem tudi razposlala in naslednji teden mislim, da že imamo tudi predavanje Boruta Križa, ki bo predstavil to razstavo, ki pa je o arheološki Gorjanci, ki pa je odprta samo še do sobote 14. maja, to je ta teden, tako da pohitite najprej zaradi tega, ker zapirajo razstavo v Novo mesto, na poti se pa ostavite še v Celju. Jure, stokrat hvala. Malenkost. Ni malenkost. Velika, velika in dragocena stvar. Jaz se ti v imenu vseh naših poslušalcev in obiskovalcev iskreno zahvaljujem in vas lepo pozdravljam. Nasvidenje. Nasvidenje, hvala.